danas je Žiljo kronično bolni ali preveč utrujeni. Preveč utrujeni, to verjetno velja za zelo veliko ljudi. Najmanj jaz z ordinacijo res zelo veliko ljudi dobim, ki v končni fazi še ni nujno imajo res takšno hudo diagnozo, v končni fazi niso zdaj zadovoljni, kako se počutijo, so precej mladi, rečemo 30-40 in vidijo, da telo ne dovolj dobro deluje, da pač, ko imajo potem otroke, družino, službo, da ne folgajo vse. In to je pač veliko krat res, da nekaj še v telesu ne štima. Gledamo, vsi želimo zdravje, kaj sploh je zdravje, ne? Seveda veliko bi rekli, to je dovolj, da nisem bolan. Jaz to malo drugače definiram, za me je zelo pomembno, da precej telo regulira, ne? To pomeni, če jaz sem vsak dan v ordinacijo in dobim, ne vem, nekaj zelo hudi viruse in pacijente pridejo, da tudi moje telo lahko potem kakšen virus dobi, da potem predela, mogoče da dobim en dan hudo vročino in sem naslednji dan zopet zdrav, to je potem super znak, da telo zna regulirati. In ne potem, da nekaj dobim, potem traja to 3-4-5 tedno, da se končno malo poberem, rečem, staj pa gre, ne. Ker nimam bolečin, sem zdrav, ne, to ni dovolj. Meni je precej pomembno, da telo zna regulirati, to je zame večji definicijo za zdravje. Glavni problem danes, tukaj naprimer en članek iz Nemčije, ne, ko fajn je napisano na poti v kronično bolno prihodnost in to je to, kaj mi danes vidimo, ne. Naše klasično, normalno medicino pride iz preteklost, da smo imeli samo akutne probleme. Smo imeli res, ne vem, akutno pljučnico, akutno tuberkulozo, smo padli nesrečo, da smo imeli akutne, ne vem, vnetje v rani, take stvari. To so bili glavne probleme, s tem se medicina mora srečati. Zato je tudi naša medicina najboljše za res akutne probleme. To je medicina ponavadi super. Probleme začnejo, ko so kronične, ker seveda, če imam naprimer glavobol, logično, da ponavadi glava je v redu, da zelo redko bom imel en tumor, ampak ponavadi imam nekaj drugega v telesu, kaj vpliva, da glava boli. Če pa grem potem zaradi glavobol s zdravnikom, ponavadi grem nevrologu, on gleda mojo glavo in reče, slikanje, vse je v redu. Ali če grem, rečemo, imam eno izpušaj, grem dermatologu, kaj bo dermatologo naredil, bo seveda kožo, če imam srečo, sploh pogledal, včasih še sploh ne gleda več, to je potem še najslabš, ampak rečemo, da je še dober zdravnik, da se vzame čas, potem koža pogleda, potem reče, naja, ok, mogoče, ko je na kakšna alergija zale, potem ne pošle na alergijsko testiranje, ampak tudi, če se pokaže, da imam potem alergijo na mačke in na hišni prah, in zato imam kakšne izpuščaje, zakaj imam sploh alergijo, to nobenega več vpraša. Zato zelo, zelo hitro se ostavi in ne gremo več naprej vprašati. Če gledamo, ne vem, visok pritisk, še uradno piše 95 in 90 vzrokov so neznane. Vse autoimunske bolezni vzroke so neznane. To meni, mi danes se ukvarjamo več ali manj s kroničnim bolnikom, to so danes več kot 90% ljudi, ki hodijo s kronikom, hodijo zaradi kroničnih stvari. In vzroke so neznane, to meni, mi pozamo se ukvarjamo zdravljanjem, ampak to ne pomeni zdravljanje bolezni, ampak samo pomanjšanje simptomov. Če imam bolečine, dobim protibolečinsko, imam kakšno bakterijsko okužbo, dobim antibiotik, če imam revma, dobim antirevmatik, imam alergijo, dobim antihistaminik, to meni vedno anti. Mi smo sploh ni več za telo, ampak smo samo še družbo, ki dela anti. Imamo vedno en nasprotnik, on je krijo, jaz sem v redu, če imam revma, jaz sigurno nisem krijo. Zakaj imam jaz vremo, ja, pač mogoče gensko, jaz sigurno nisem krijo, nisem nič zabobe naredil. In zato dobim antirevmatik in ta drugi revma uniči moje življenje. In moje mišljenje je obratno, da sem jaz absolutno sam krijo, da sem nekaj naredil narobe in zdaj moram se spreminjati. Samo to je včas težje, kot če dobro dobim eno tableto. In zato tudi niso vsi odprto za, rečemo, alternativno zdravljanje, ampak to je edini način, kako lahko v končni fazi kronične stvari zdravimo, po mojem mnenju. Gledamo malo par podatkov, naprimer rakovo obolenje imamo zdaj v 50 letih dvakrat več. Prej bilo tam 15-16% ljudi so dobili raka, danes smo tam nad 30 v Nemčijo. Za naše otroke, ki so zdaj 50 let stari, prognosticirajo, da dobijo 3/4% res
raka. To meni moramo imeti 4 otroke, da enega ne bo dobil raka. To so statistike. Ne? To meni to ni več preveč lušno, če gledamo, da je samo ena bolezen. Ne? Gledamo malo druge številke, naprimer žučni sistem, vemo, da je zelo problematično danes. 2005 smo imeli v Nemčiji 100 tisoč dva in potem 2009 še skoraj ja, malo več kot 40 tisoč, to meni 30% več v koliko 4 letih. Ne, te bolezni rastijo rapidno in če zdaj razmišljate, koliko bolezni poznate, bolezni čitnice, raka, revma, diabetes, vse raste. Seveda logično, da smo vsi bolni, če vse bolezni rastijo. Enega moraš potem dobiti, če ne več istočasno. Zato moramo zdaj res malo razmišljati, odkot to pride. Ne? Zakaj hodiš smo zdaj naenkrat vsi bolni? Naša medicina definitivno napreduje, to vsak dan beremo v časopisih, nova zdravila, nove tehnike, nove operacije, vsi zdravniki so vsako leto boljši in kljub temu smo mi skozi bolj bolni. To meni, kdo je zdaj tukaj problem? Zdravniki ne znajo zdraviti, ali smo mi slabi, ampak nekaj v sistemu ne deluje. Ne? In zato moramo razmišljati, zakaj smo mi vse bolni. In tukaj samo pomaga po mojem celostno zdravljanje, da ne gledamo več, kakšne simptome imamo, ampak gledamo, kaj je v telesu neštima. To meni, mene v začetku sploh ni nojno zanima, če zdaj imam kakšno diagnozo, ampak mene zanima, kaj je v telesu narobe. Črevo deluje, črevo ne deluje. Jetra funkcionirajo, kakšne toksine imamo ali kakoli drugega, kaj je v telesu vse štima. Potem seveda opazimo, da zdravniki veliko krat, če je rečemo, vse diagnoze, vse v redu, če naprimer jaz grem utrujen, kot smo imeli tukaj kot primer danes, da smo kronično utrujeni s zdravnikom, kaj bo on naredil, prvo bo seveda krivo vzel, bo pogledal, imam dovolj železo, sem anemičen, rečemo, da nisem, potem pogleda v drugem koraku še čitnico, reče, sem utrujen zaradi čitnic, še ne, potem reče, ah, v vaših letih to je normalno, vi dobite kakšno antidepresivo. Ne? To meni ponavadi je danes tako, da če mi ne najdemo vzrok, potem mora biti psihično. To je ponavadi tako, ne? To meni več ali manj, lahko rečemo, da smo vsi psihični bolni potem. Če zdaj jaz tako tehtam in razmišljam, je to res, da smo danes psihično tako bolj opremenjeni. Se predstavlja, moji starši so bili v vojni, potem pod vojni niso imeli za jest, niso vedeli eksistenco, imajo dovolj za jest so svoje otroke, kako bodo sploh preživeli. Če bi nekaj okužbe dobijo, mogoče sploh ni zdravnika, ni antibiotik, ne bodo se zdravili. Tukaj so bili zelo veliko esencialne strahove in meni je jasno, da če imamo take esencialne strahove, to je sigurno zelo pomembno za zdravje. Ampak niso imeli zaradi tega vsak dan migreno, niso imeli zaradi tega izpuščaje, revma in ne vem kaj. In danes mi, kakorkoli nekaj ne štima, je takoj psiha problem. Če danes otrok prinese nekaj slabo ceno iz šole, potem je to še vzrok, da dobim jaz takoj migreno. Tukaj moram se še vprašati, je res psiha tako občutljivi ali smo mi tako bolni, da najmanjši psihični napor ne prenašamo več. To je bolj moje mnenje, da psiha seveda vsak ve, če nekaj je, da potem dodatno smo občutljivi, ampak to je ni vzrok, to je potem samo zadnja kapljica, ki mi seveda direktno povežemo potem s boleznim. Gledamo, kaj so sploh vzroke danes. Elektrosmog. Kdo ima vse telefon prižgan zdaj? Super, hvala lepa, zato boste imeli zelo slabo koncentracijo. Zato jaz bi vas prosil, da vsi dajte tako telefon nam na tih, ampak direktno izklopite ali flight mode, ker seveda vaš telefon nas vse obsema. In zdaj smo, ne vem, 60 ljudi in 60 mobitelov tukaj nihajo in full, in če potem eni imajo še seveda wifi priklopljen, to je najboljši, potem iščijo še vaše štacina doma, da seveda, če ste v bližini, mogoče dobite še signal in zato zdaj mobitel maksimalno išče in to je seveda zelo slabo. Ne, zato mi imamo to včasih, ko imamo seminarije, to so več kot 100 ljudi in potem res izklopimo vsi mobitele in to totalno res, da imamo detektor, ki pokaže, če je vklopi takoj alarmiran, da so res dokazano, da nobenega ima in je neverjetno, da lahko sediš 10-12 ur, lahko koncentrirano poslušaš in zvečer nismo trujeni. To je neverjetno, to mora enkrat človek doživeti, drugače po uro, po pol, jaz ne moram več poslušati.
sploh ni te HD koncentracije. Ne. Zato se definitivno pozna telo mobitele in tako. In mobitel seveda direktno odpre naše možganske barijere, to meni toksine, ki imamo v telesu, če imamo mobitele, wifi, direktno toksine gre v možgane, zato tudi žučne bolezni največ rastijo hiperaktivno otrokom, multiple skleroze, epilepsijo, Alzheimer, demenca, vse te stvari, ker mi direktno pomagamo, da toksine grejo noter. In če pridete danes na tako predavanje, še dvojno grejo noter, ker se tukaj fajno vseba, nekaj vaši kolegi mobitele ne izklopijo. Ne? To je pa posebni fajn. To je sigurno en vzrok. Zdaj je pa nikoli en vzrok dovolj, da zbudimo, ampak ponavadi rabimo več. V Sloveniji imamo med 100 tisoč in 200 tisoč stanovanje, ki so plesnive, novo okne, slabo izolacija in kaj rata seveda plesen ob stenah, ob tušah, danes nove bloke sploh nimajo več kopalnice, okne, sploh ne moreš več zračiti, samo majhne ventilatorje in rezultat je, da mi vdihamo vsak dan eno od najhujših toksinov na svetu in to so plesne toksine. Če jaz vprašam paciente, približno vsak drugi, ki med mene pride, pove, da imajo doma plesen. Seveda ni tako, da bi to škodljivo, kaj samo malo na robu, ne? Ampak seveda vsak dan to vdihajo. Zato je zame to vedno en močen drog za bolezni. In tudi eni direktno vejo, ko so se preselili v plesnivo zadevo, da eno ali dve leti kasneje potem bolezni začnejo. In to je potem vedno en vzrok, ki se na drugem način potem pokaže. Kot dober primer sem imel en dober fant iz Bosnije, prišel k nam dela tukaj in potem, ko je mene prišel, je imel 40-50 kil manj, kot je prej imel. Je bil čisto ničen, eno leto na bolniškem, ker imel kronovo bolezen, ni čist trisk, ne mora nič več funkcionirati in zato je bil eno leto. Prej je bilo takšen fajn teček za delati in tako. Kaj je zgodilo? On je prišel, ni imel seveda denarja, se preselijo v eno stanovanje, s tremi drugi, mi je z njim in je bil čist cela stena, seveda fajn črno pleznivo. In po enem letu je on dobil potem probleme z glutenom, in ni več glutenov prenašal in zato je potem, ker imunski sistem skupaj padel, ki je pač gluten ni več prenašal in zaradi glutena je potem dobil kronovo bolezen. Oni potem se preselijo in takoj nehal gluten jest, še v okoli enega meseca imel 10 kil več, po 3 mesecih začel delati in je ful zdrav in je vse v redu zdaj. Ampak seveda se vidi, plesen pokaže ne direktno, da potem imaš nujno probleme s dihanjem in astma, ampak je pač imunski sistem padel, sigurno je zelo veliko delal, kaj sem slišal, kaj je delal, verjetno še tudi tam mogoče kakšen toksin, kaj je fizično delal, brez proizvodne in tako naprej in je bil njega preveč. In na koncu gluten potem, pač je sploh ni takšen problem za nas, ampak če smo bolni, naenkrat rata problem. In te povezave, te verige, črevo, gluten, plesen, stanovanje mora pač postaviti. Ne? In če on seveda gre svojim zdravnikom, nima šance, da on bo ugotovil, da ima plesen doma, ker o tem sploh ne vpraša, dobi samo zdravila močno proti vnetno v črevesju in to je vse, kaj naredimo. In tukaj moramo se več časa vzeti in se s človekom seveda govoriti in testirati, da ugotovimo, kaj na boga. In to je naprimer dober primer, kako zadeve eno po eno deluje. Težko kovine, itak veste, če ste mene še poslušali, da zelo veliko s tem se ukvarjamo, ogromno težko kovin, predvsej od amalgamskih zalog imamo, tukaj malo par primere, imam samo prenesel, kako se to vidi, 2008, kaj smo tukaj vse merili, v začetku, naprimer živo srebro, 30 mikrogramov na liter v urino, to meni ogromne obremenitve, potem smo raztrupljali 4 leta, ampak tudi po 4 letih, če sploh nismo prišli, rečemo blizu nule, da rečeš, wow, jaz raztrupljam in v enem mesecu, pol leta je vse v redu, pozabimo. To traja veliko krat več let, da človek te toksine, ki smo leta in leta nabirali, da dobimo to ven. In tipično je, naprimer tukaj, da je telesna temperatura nižja, če imamo zelo veliko toksine, telo ne funkcionira več in gre na mod, da špara in potem, če merim temperaturo po ustih, nimam več 36,8 ali 37, ampak samo še 36, tukaj je ekstremno 35,0 ali 35,5, ta gospa je bilo še zelo boga.
Če gledamo tukaj, na primer, pri eno in isti diagnoze, dve različne paciente, eden ful opramenjeno tukaj za živo srebro, druga svinec, aluminije, zato se vidi, ni vsak od nas ima iste stvari na sebi, ampak odvisno, kako telo deluje in kaj ima v okolju, skladiščimo različne stvari. In potem posledično seveda zbolimo. Mrtve so obe tukaj. Jaz kot gradbenik, če vidim, kaj zobostronici delajo, mene vedno vse boli, ker kot gradbenik vemo, da rabimo močne fundamente, če želimo kakšen mostiček, kakšen most narediti. Ne? In tukaj pri zobostroniki seveda je čisto obratno. Tukaj se naprimer fajn vidi, imamo en mostiček od 8-ko na tukaj na 4-ko, 4, 5, 6, 7, 8, tam ni 3 zobe manjkajo. Ponavadi 7-ka ima 3 korenine, 6-ka ima 3 korenine, 5-ka 1, to meni 7 korenine, kar vzamem ven, ki ponavadi nosijo, ko grizem, in tale moč gre zdaj na eno majhno 4-ko, in tale 4-ka je še mrtva, to meni ne morete predstavljati, da vi imate še probleme, da ne morete več hoditi, in potem jaz vam še 3-4 ljudi nam narobiti, potem morate to nositi. Potem seveda logično, da ta zob spodaj crkne in zato se tukaj tudi naprimer fajn vidi, kako je vse vnetja in to je zobozdravstvo vse ok. To seveda ni ok, če zobe opremenujemo preveč, ponavadi umirajo, ko umirajo, gnijejo, vplijo negativno na telo in imamo samo en, še imamo en dodaten faktor. Če pogledamo tukaj, verjetno bi šteli, koliko mrtvih zob imamo vse skupaj, verjetno pridemo nad 100, ker verjetno imamo po poprečju 3, 4, 5. Mislim, da naša rekordna številka, če se spomnim, bil 17. Ne? Potem seveda človek sploh ne mora več funkcionirati, če imaš 17 mrtvih zob v ustih. Ampak tudi to obstaja. Ne? Zato so seveda ekstremne. Ampak tudi se tukaj vidi 1, 2, 3, 4, 5 mrtvih, 4 hude mostičke. Zelo težko s tem seveda biti zdrav. Tukaj se vidi potem, ko naprimer en zob izpuliš, kakšne ciste, kakšne stvari se tukaj zraven naredijo. Tukaj se vidi pred, da je bil zob izpulan, kako lepo izgleda. Sploh ni nič narobe, ne? Ful dobro izgleda ta zob, ampak spodaj, ko vzameš ven, je celo zob, v končni fazi še črno, gnije, gangren in seveda nas opremenuje. Zdaj pridemo do te tematike, ki mene danes najbolj zanima in ki se bo malo razložiti, tale pomankanje vitaminov in mineralov. Jaz gledam še bolj pomembno, mene osebno so minerale kot vitamine. Vitamine imamo po poprečju še kaj v redu, D-vitamin mogoče za sonce ne, ampak druge vitamine so še ni tako hudo kot pomankanje mineralov. Minerale so največji problem danes, kaj naše zdravje tiče. Mi leta in leta govorimo pacijentem, kako morajo minerale uživati in seveda normalno je, ljudje mislijo, če nekaj manjka, rečemo, ne vem, cink, potem kupijo eno škatlo, to pojejo in potem bo sigurno vse v redu. In to pride tudi iz tega vidika, da ponavadi smo gledali kri, smo vzeli kri in smo videli, a v krvi, če sploh nekaj pokaže, rečemo, da je bil cink malo nizko, potem smo en mesec jemali, smo šli na novo testiranje. Seveda, če jaz jem cink, kam gre, seveda rezobiram, imam takoj v krvi, ko naslednjič testiram, 3 tedne kasneje imam dovolj, rečem super, zdaj sem zdrav. Problem pa je, da kri ni tako pomembno, da so naše celice pomembno. In do zdaj nismo imeli neke možnosti za celice presoskovati ali res vedeti, kaj je notri. Danes je to spreminjalo in zato lahko tudi končno dokažemo, kakšno hudo pomankanje imamo. Ker naše kri telo ponavadi regulira, to pomeni, če imam nekaj prevalo, vzamem iz telesa ven, da kri ostane stabilen, da osmoza deluje, drugače bi človek takoj umrl. Zato, ko mi pridemo intenzivno nego, ponavadi pogledajo, ali so sploh minerale še v redu, potem dobimo tudi kakšno infuzijo, ko gremo izven intenzivne nege, je avtomatsko jasno, da je kri dovolj, da ne umrem. Je dovolj ravnovesijo in minerali in nobenega več zanima, ali imam dovolj kalcija, ali imam dovolj kalija, ali magnezij, ali kakoli drugi element. Kljub temu, da vsi vemo, mislim, da je to zelo jasno, da hrano ima danes bistveno manj teh elementov. In to je tudi problem, zakaj sploh minerale tako hudo manjkajo. In to so analize, ki mi danes delamo.
imamo aparate, ko imamo fotospektralno analizo preko luči, to pomeni, mi analiziramo kožo, imamo določene referenčne točke, ko merimo in merimo z lučjo. Potem merimo, vemo vsak element, ko lučjo gor pride, rezorbira in reflektira na različnih frekvencah luč. Tudi če jaz želim danes beton, rečemo, analizirati, pošljem to na spektralno analizo in one mene povejo, kaj je vse nota. Tudi če pošljem krivo analizo, danes vse dajo v takšne aparate. To je danes standard povsod in to lahko danes tudi naredimo direktno na koži in potem vidimo, kaj je v kožu, pod kožo, mišicah in seveda malo v krvi, kaj tam teče, vidimo direktno, kakšne minerale so v naših celicah prisotne. In tukaj imamo na primer čisto tako en primer, ko se potem vidi. Tukaj levo vidite po nemško vse fajn napisano elemente. In tukaj na primer gledamo zdaj magnezijo, tukaj imamo reference in da se optično vidi, je v sredini referenca naredil eno črtico. Vse, kaj na levo je manj, kaj na desno imam več kot povprečno. In kaj je tukaj temno zeleno je še ok, rumeno je še izven meja, rdečo je potem zelo, zelo, zelo kritično. In kaj prvo, če gledamo, takoj vidimo skoraj vse na levo. In to je danes zelo, zelo tipično, da skoraj vsi smo več ali manj na levi strani, pri vseh elementih. In če zdaj moramo se tudi malo tele količine gledati, zato jaz tako rad te stvari merim, ker če gledam kri, včasih sem tam 1%, 2% nižji kot meje, pa se to vse ne izgleda tako hudo. Če pa tukaj vzamemo, naprimer, magnezijo in rečemo, meja je okrog 50, 52, ta človek ima samo še 22. Normalno 50 človek ima samo v celicah 22. To meni več kot magnezija je iz telesa izginil. To mora se človek malo razmišljati. Več kot polovico. Zanimivo, da ta človek sploh živi. To bi mogel še umreti. Če bi avto eno polovico vzel stran, bi sploh ne več vozil. Ne? Zato je fantastično, da funkcioniramo sploh. Vzamemo naslednji, ki je tako v silicij. Sredina je 23, 10. Zopet več kot polovico silicija manjka. Polovico silicija in polovico magnezija. Zdaj je še počas kritično. Ne? In tako naprej, če potem cink vidimo, cink tako pomembno. Tukaj mangan, krom. Ne? In je zelo fajn, ker tukaj 20 elemente analiziramo in res dobimo kakšen vtis, v kakšno zdravje človeka. Seveda so tudi vitamine, tudi druge faktore pomembne za zdravje, kot smo prej videli. Ampak to je neverjetno, kakšen vtis dobimo, če to gledamo. In najhujše je, to je to mene zelo prezadelo, bi jaz skoraj rekel, ko sem take sliko v začetku videl, in potem smo začeli določene elemente jesti, da se skoraj nič spreminja. To je najhujše. Če ta človek zdaj začne veliko magnezije uživati in merim 3 mesece kasneje, imamo še vedno isto sliko. Ker če toliko magnezija nam manjka, potem prvo, ko magnezijo uživam ali dobim, na kakoli način, sigurno gre to v najbolj vitalnih organe. In potem mogoče jetra, črevesje, srca uporablja ta magnezijo, ki uživam, ampak če merim tukaj moje mišice, moje celice, tam se še popolnoma nič premakne. Zato mi vidimo, da se resne stvari začnejo spreminjati, da pridemo od 22 na 25, rabim ponavadi eno leto. Ne? To pomeni to, kaj smo tudi prej skos govorili, ko nismo imeli meritko, ko smo samo tako, ko smo rekli, ne, minerale treba leta in leta uživati, pacienti so rekli, oni so nori. Mi smo tukaj vzeli še 3 mesece in tako visoke doze, še 3-krat več, kot uradna medicina nas reče in zdaj moram še to leta in leta jemati, zakaj. In potem, če je dovede, greš na krvno analizo, vse v redu, rečeš, to sploh ne rabi. In zdaj imamo končno dokaz, da če ljudi, in to smo tudi naredili, eni potem tega ne verjamejo, pridejo pol leta kasleje, še enkrat namert in potem je še vedno vse isto. Zato je to res treba na tem, kaj individualno manjka, leta in leta delati. In zato je tudi problem, če imamo bolezni, ko gre za hitro, za smrt ali bom preživel, da take deficite sploh ne moram v enem mesecu ali v 3 mesecih bistveno spreminjati, da rečem zdaj, aha, tukaj imam, ne vem, raka na koži na tem in zdaj želim tukaj mojo kožo izboljšati in vidim to pa to in to vse manjka. Ja, če jaz to jem, to sploh ne pride do tukaj in seveda se potem raka sploh ne spreminja.
Ne? Če pa potem 2-3 leta jemljem, ja, potem naenkrat res dobim stabilne celice in bom imel zopet svoje zdravje, ki ja želim. Zelo lepo je, da če merimo elemente, da seveda elemente niso samo dobre, ampak imamo tudi toksične. In potem se tudi vidi, na primer tukaj, potem fajn, zelo visok nikel, zelo visok aluminijo, malo kadmija, živo srebro, vidimo direktno vse toksine, koliko imamo v telesu. To mi ne dobimo ne samo dobro minerale, kot odgovor, kaj nam manjka, ampak tudi koliko drugih imamo preveč. Mi je zelo fajn ponavadi videti povezave, da če imamo zelo malo mineralov, ne znamo več toksine izločiti, ker ponavadi se toksine vežijo na minerale in izločijo skupaj. In če tega ni, potem manj mineralov, več toksinov, več ali manj to štima. Poglej malo, da vidimo, ne, samo par elemente bomo se malo razmišljali, kaj sploh delajo. Ne. Ker zdaj vedno je tako abstraktno, če rečemo, a magnezijo polovico, 60% manjka. Ampak kaj sploh magnezijo v našem telesu dela? Magnezij aktivira direktno produkcijo energije. Ne. To je kot, če imam plinski štedilnik in želim to prižgati in imam samo plin, če ne laufa, ko potem dam ogen mičken, potem začnejo laufati. Zato rabimo magnezijo vsako sekundo 1000krat v celic, da sploh zase začnejo energijo naše ATP, ki naša energija je, ne, mi produciramo na dan, če smo zdravi, rečemo 70 kg ATP-a jaz produciram približno kot moški in moram seveda ogromno magnezija imeti, da to sploh laufa. Zato, če nima magnezija, sem še avtomatično utrujen. Potem za encime. Ne. Naše telo seveda precej ima veliko encime, ki različne stvari dirigirajo, vpliva, kako funkcionira. Magnezij izredno veliko encime aktivira, če magnezija ni, encime ne mora delovati. Za mišice vsi veste, če imamo maratone, vsi reče, moš veliko magnezija uporabljati, vseč mišice, trde, krče in te probleme. Če imamo krče, potem smo še zelo, zelo izčrpani, ker drugače ne bi še prišel do takšne hude reakcije. Zato so mene mišic, če imamo krče, ponavadi zelo slab znak. Ampak isto žučni sistem je tudi z magnezijom zelo povezano. In vidimo, da če ljudi nema dovolj magnezija, zelo hitro dopride do kjerkoli žučnih oponent. Mišice smo rekli, kaj je naša glavna in največja mišica, je seveda srce. Če nimam dovolj magnezije, so tudi uradne študije, ki pokažejo, kako slabo in koliko več srčnih infarktov, probleme imam, če nimam dovolj magnezija. Zato je to, če samo to še gledate do zdaj, kdo ne rabi več energijo, ne živce, ne mišic in tako, seveda vsi rabimo magnezij. Potem direktno za presnova maščobe, če ni magnezija, kolesterol raste, direktno proti stresu, če imam zelo veliko stresa, tudi v službo, hitro življenje, veliko mobitela zraven, uporabljam več magnezija. Uradno trenutno je tale cifra tako, da 375 mg magnezija rabimo na dan. V Nemčijo so zdaj eno komisijo naredile nekaj pregled in pogledalo, če ta številka sploh štima, koliko mi v končni fazi rabimo za dan iz tem življenjem, ki imamo. In oni so približno prišli do tega, da rabimo 600 mg na dan. Bistveno več, kot smo mislili. In potem so na drugi strani analizirali, kaj poprečni Nemc je. Koliko magneza je sploh v hrani in so prišli na 200. To meni, mi rabimo 600 in jemo 200. Ok, mi jemo mogoče tukaj malo boljš v Slovenijo, potem še take, ki pridijo na predavanje, še boljš, ampak še vedno je vprašanje, če magnezija res lahko dovolj dobimo. Zakaj je magnezija posebni takšen problem? Ker se hitro raztopi. Magnezijo zelo hitro gre, zato je tudi v zemlji, ko so intenzivne rastline gor, ki skozi izčrpam ven, magnezija ful hitro zameme. Kalcij imam še vedno dovolj v zemlji. Kalcij je težko, veste sami, koliko kalcija, koliko kamno imate doma, kako od magnezija, redko imate probleme z vodo, da magnezijo nekaj postane. Vedno je kalcij problem. Zato je tale razmerje med kalcij in magnezij, ki je v našem telo zelo narobo in zato kalcificirajo stvari in ne, nimamo magnezij. Če bi imel dovolj magnezij, tudi stvari ne bi si kvali kalcificirali. Ko vprašam, v kakšnih oblikah je pa najboljši živeti? Magnezij? Ja. Ja.
To je zdaj tako. Ne. Prvo je vprašanje, koliko telo lahko sploh rezorbira s črevesjem. Tukaj jaz vidim, če gledam isti oblike enem človekom, malo starejšem, da veliko krat starejši ljudi sploh niso več navajeni, da veliko magnezija prisotno ljubi takoj driske. Zato smo veliko krat tudi omejeno, koliko lahko sploh pojemo. In absolutno magnezij citrat deluje, magnezij laktat, jaz osebno zelo veliko uporabljam, ki pa ni tako znano. Ni dobro je magnezij oksid, to se zelo težko rezorbira. Potem pridemo do magnezij klorid, to verjetno eno od vas tudi poznajo, to je tudi jaz zelo rad uporabljam. Če pijemo magnezij klorid, je pač problem, da je to tako grenko, da to nočemo, to je res. Tako, ne užitno rečemo, ampak magnezij klorid lahko porabljamo direktno na kožo. Ne, to lahko direktno mažemo ali potem tudi delamo popeli. Mi danes zelo veliko svetujemo 1 kilo magnezije v 50 litrov vodo in celo telo pa ura tako se kopati. Zelo zanimivo je, eni, ki se kopajo, imajo takoj pa ura kasneje driske. Ker se toliko magnezija rezorbira, da gre ven. Zato naša koža še vedno relativno dobro deluje in zato tudi resorpcija preko kože je zelo, zelo fajn. Veliko krat bistveno hitrejši dobimo stvari, kot če samo jemo. Študije so naredili v Nemčiji, ko so videli, da 4-krat hitrejše telo dobi magnezija nazaj, če se zunaj uporablja, kot če jemo. Zakopeli je klorid. Ja. Torej tudi zaprtje je povezano z magnezijem. Lahko je s tem povezano, ja? Ker tudi če naprimer žučni sistem, če bi želo črevesje ni dovolj aktiven, če dobi magnezije, žučni sistem se regenerira in tudi na ta način dobi lažje. Drugače seveda, klasičen primer v Sloveniji je donut. Donut je pač oblika magnezije, ki se skoraj ne rezorbira, zato je za telo nič ne pomaga, ampak ostane v črevesju. Magnezijo seveda zelo veliko vode, beže in potem imam fajn drisko. Zato fajn ne vpliva na prebavo, ampak to pomeni, da seveda zelo malo prinese v telo. Zato je najboljša oblika magnezija, najmanjši driske povzroča. Zato donat, po mojem, s tem se remineralizirati je nemogoče. Kaj pa koprive? Ja, zakaj ne? Koprive zeleno, vse kaj je zeleno, špinača, vse kaj je zeleno, ima zelo veliko magnezija. Če pač je v zemlji o magneziji, ne. Sem enkrat tudi videl en zemljevid v Franciji, ko so pokazali področje, ki imajo največ raka in potem so pokazali na drugi stran en zemljevid, ki ima največ magnezija. In je bil glih tako, da si videl, ki je najmanj raka, bil največ magnezija in obratno. Zdaj lahko rečeš, ja, to so naredili, ker so pač hoteli svoj magnezij prodajati, ampak take stvari so zanimivo, koliko magnezije na naše centralno res funkcijo vpliva in je seveda res, da skoraj vsak od nas ima premalo. Kako pa s tem vašim bazičnim praškom, v obliki citrata magnezija, je to dovolj? Mene ne. Kaj je tukaj problem, naprimer v tem specifičnem praškom je problem, da je zelo veliko kalija, nekaj kalcija in relativno malo magnezije, da to je bolj mišljeno za razkisanje, kot direktno za dodajanje magnezije. Je pomembna kombinacija teh različnih citratov, kloridov in tako naprej? Ali je... Absolutno. Če imamo resorpcija, je omejeno in absorpcija vedno deluje preko osmoze. To meni, če jaz veliko drugih mineralov dodajam, ki ne rabim, bom manj rezorbira tele, ki rabim. Ker resorpcija v krvi pač deluje preko osmoze in v tem trenutku še ne vem, kaj v celicah rabim. Jaz bi mogel pač krvi čim več polniti s tem, kaj rabim, da naše celice dobijo. Če pa krvi polnim s kalcijem, potem seveda ne moram več magnezije rezorbirati in manj dobim. Potem za koncentracijo, ne, za otroke, res magnezija v šoli, direktno proti vnetje deluje, zato ko tudi mažeš magnezije, ko imaš neke bolečine vnetja, zelo fajn deluje, idealno je to direktno za kosti, za zob, magnezije je neverjetno pomembno. Ampak ni samo magnezije, vse minerale, ki so pomembne. Jaz sem samo to hotel vzeti, da vidite, če se predstavljamo zdaj, da človek živi za polovico, vse tele funkcije so na polovico. In še druge stvari.